in Ružica. Snežica in Rožica. Sneguljčica, pohiti, pohiti! Ne priganjaj me tako, Rožica. Mati, zdaj odhajava. Ja, zabavajte se. Prinesli bova veliko gozdnih malin. Seveda, če se ne bo Rožica ves čas igrala z živalmi in jih bo pozabila nabirati. Kaj? Veš kaj, Sneguljčica, nehaj. Greva, Rožica. Ja. Bodite previdni. Ja. Obe sta zrasli v tako krasni punci. Tako kot dva rožna grma. Bog, pazi na moja otroka. In ko je mladi mož potegnil meč, je zakričal proti nebesom. Ljubi Bog, če odrešiš te ljudi trpljenja, ti dam svoje življenje. Izgleda, da zunaj divja snežni vihar. Dobro, zdaj pa v posteljo. O, kakšna škoda. Hotela sem slišati, kako gre zgodba naprej. Tako je. A zelo pozno je. Slišali jo bova jutri. Ja. Dobro, lahko zapahneš vrata, prosim? Ja, mami. Le kdo bi lahko bil ob tej uri? Nikoli se ne ve, a lahko bi bil popotnik, ki se je izgubil v snežnem viharju in išče zavetje. Odprimo vrata. Ne skrbi, vse je v redu. Ja, tako je. Bom jaz. Ja, kdo je? Dobar večer. Ne bojte se, prosim. Samo malce bi se pogrel ob ognju. Pa se trisem od tega mraza. O, kako grozno. Izvoli, prosim, vstopi. Najlepša hvala. O, kako topla soba. Sneguljčica in Rožica, tega medveda se res ni treba bati. Pridita ven. No, vidite. Pomagajta in odstranita z njega sneg. Ja! Joj, se je čisto zmrznjen. Se res? Potrpi, medved. Prehladil se boš. Tako ne bo šlo. Te sušička! Hej, počakaj! Nehaj, Rožica! Če si tako groba, medvedu ni všeč. A mislila sem, da bo šlo tako hitreje. Ja, hvala za prijaznost, Rožica. O, fant, o, fant, rešila si me, Sneguljčica. Dajta, no. Sneguljčica? Nisi dovolj jedel, kaj ne? Malo svojega sem dala na stran. O, hvala. Ni zakaj. Hitro pojej, da ne bo mrzlo. O, kako neverjetno mehak kožuh imaš. In kako prijetno diši. Ha, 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 ha
Izvrstno. Opa, oprosti. Zakaj? Ostaneš lahko zavedno. Hvala. Kako naj se vam zahvalim za prijaznost? Še posebej tebi, Sneguljčica. Nikoli te ne pozabim. Ne skrbi zaradi takšnih reči. Želim, da ostaneš za vse večne čase. Tudi jaz. A prišla je pomlad. August moram, tam me čaka opravilo. Pomagala ti bom. In ne samo jaz, tudi Rožica. Ne. To moram opraviti sam. Prepričiti moram zvitemu škratu, da mi ne ukrade mojega dragocenega zaklada, ko se stopi sneg. Zaklad? Oprosti, Sneguljčica, nisem v položaju, da bi ti zdaj povedal kaj več. Prosim. Počakaj. Sneguljčica, zagotovo se spet vidiva. Nehaj se že cmeriti. Gotovo ga boš kmalu spet videla. Ja, prav imaš. Kaj? To je bil človeški glas. Ja, kaj je to? Kakšno presenečenje. Kaj se je zgodilo? Kako? Kakšne neumne opaske. Človek je v težavah, vidve pa kar neumno buljita. Če bi gledali, bi videli. To po glavi neumni trapi. Vidita, moja dragocena brada je pod tim deblom. Se je res prav ima. To pa je dolga brada. Zdaj ne bom govoril o moji bradi. Misliš da pomagati? Oprostite, seveda bova pomagali. Rožica, ja? Ja, kaj počneta? Stoj se na mestu in nič več ne vlečita. Se norčujeta? Ni res. Močno se trudiva, a težko je. Po pomoč skočim. Trapi. Vesta in kljub temu hočeta po pomoč. Naj se uporabita možgane. Joj, kakšna nesramnost. Že vem. Odstrigli ste mi dragoceno brado, nekoristni neumni trapi. Kaj pa vama je? Pomagala sva ti, kakšna nehvaležnost. Trapi. Takoj izginita, obe, takoj. Prosim, greva, Sneguljčica, pustiva tega nehvaležnega starca. Norec. Ne. Opa, tu ni varno, nekam druga moram, hitro. To je bil gotovo zviti škrat, ki zbija šale v gozdu. A dekleti, vajna prijaznost bo gotovo poplačena. Ampak... zviti škrat, medved ga je enkrat omenil. Prepričiti moram zvitemu škratu, da mi ukrade moj dragoceni zaklad. Če bi srečala tistega gozdnega starca, bi mi morda povedal, kaj o medvedu. Tako je, spet hočem videti medveda. Naj ga pustim.